2013, tako kot ste že lahko videli iz vabila, torej danes nekaj več o tem, zato uvodoma besedo predajam županu mestne občine Maribor, gospodu Francu Kanglerju. Izvolite, prosim. Hvala lepa, spoštovane zbrane, spoštovane novinarke, novinarji, prav srečno pozdravljam. Danes smo skupaj z predstavniki Univerzitetne športne zveze Maribor Slovenije, predstavniki univerze in župani sosednje občine Zruž in Zreč, predstavniki Zreč, zagotovili, da je na nek način pravo spomladansko vreme in čast tudi za dobro pripravo mesta Maribor skupaj z Zrušami in Zrečami za kandidaturo za zimsko univerzijado leta 2014. Spomnim se tistih dni in tistih časov v Torino, ko smo se dobro, vsebinsko in programsko in organizacijsko dobro pripravili. In sam nastop naše delegacije v Torino je bil fenomenalen. Prepričan pa sem, da tudi od tistega trenutka, ko smo se odločili, da ponovno kandidiramo za zimsko univerzijado, da smo do sedaj opravili dobro, temeljito in vsebinsko delo. V tem mestu se seveda moram zahvaliti Univerzitetni športni zvezi Slovenije, gospodu profesorju Otto Kogovniku in njegovim sekretarju gospodu Počalniku. Gre za dialog, ki je bil spostavljen s Univerzitetno športno zvezo in mestom Maribor. Interes, da to kandidaturo univerzijado leta 2014 dobimo, je bil velik. Ne samo v smislu športnega programa Univerzitetne športne zveze, ampak v smislu projekta, ki je pomemben za celotno Slovenijo. Ta projekt ni samo mariborski ali projekt občine Zreč ali projekt občine iz Ruš. To je vseslovenski projekt, ki se bo odvilo na Pohorju in pod Pohorjem. Sam osebno si začutil na pozitivno, predvsem pa čisto energijo, da smo lahko v letošnjem letu uspešni in da to prestižno nominacijo v mesto Maribor tudi dobimo. Že 4. februarja letošnjem letu, ko sem se skupaj z županom iz Zreč, gospodom Podvršnikom, udeležil v Trento zasedanja Alpske skupščine alpskih mest in ko smo dosegli, da smo sprejeli na tej skupščini sklep, da mesto Maribor podpirajo alpska mesta za zimsko univerzijado leta 2014, gre za mesta iz Italije, Švice, Avstrije, Nemčije in Francije. Gre za 25 mest, ki so nam dali podpor. Takrat sem začutil, da smo lahko zelo uspešni in da to kandidaturo tudi dobimo. Izjemno so nam bili naklonjeni in prepričan sem, da bomo tudi glede na program in vsebino opravičili naše zaupanje, ker imamo predvsem znanje in želje po izpeljavi zimske univerzijade leta 2014. Bil sem tudi vesel, da je tako državni zbor kot vlada Republike Slovenije podprla predlog sklepa, da Maribor skupaj z občino Zrečami in Zruž kandidira za zimsko univerzijado. In se seveda tudi vsem poslancem državnem zboru, ki so ta projekt podprli, iskreno zahvaljujem in celotni vladi Republike Slovenije. Če smo bili v lanskem letu zelo žalostni in razočarani, sem prepričan, da si bomo v letošnjem letu to veselje in pričakovanje nekoliko drugače delili med vsemi nami. Mi bomo leto 37. maja skupaj z delegacijo šli v Bruselj, kjer bomo predstavili projekt. Skupaj bomo tudi povabili nekaj novinarjev in predstavnikov lokalnih skupnosti iz mestne občine Maribor, iz Ruž in iz Zreč. In štartali smo pravzaprav nekje daleč zadaj pred konferenco.
In to, da bo pravzaprav do skoraj zmagoval, da je to lahko predanimo, da smo stali v tej tekmi na koncu edini, ki stopamo v zadnji zbor, ki naj bi potrdil izvršni odbor, je pravzaprav posledica te bitke v Torinu. Smo izgubili, ampak pravzaprav smo zmagali. Zmagali smo pravzaprav zakaj? Zato, ker smo se uspeli potem pobrati. Ampak pobrali smo se pa zaradi tega, ker se je v tej proceduri do Torina vzpostavil tak emocionalen nabor v Mariboru. Ljudje pravzaprav smo začutili, ne vem, pa je to samo moj osebni občutek, ampak tudi mogoče občutek, ki ga lahko delim z vami, ali pa ste mogoče, ali pa ne mogoče, verjetno ste ga vi, sigurno ste ga vi uspeli vzpostaviti. Vzpostavila se je emocionalna relacija med nami, ki smo bili frontmeni za ta projekt, in ljudi. Namreč, treba je spomniti na to, da 30 milijonov evrov, o čemer se je pač govorilo tudi v državnem zboru, ko smo sprejemali sklep, še zdaleč ne pomeni vseh sredstev potrebnih za izpeljavo tega projekta. Mogoče, če smem, ne, da ne bo preveč usiljivo, upam, da ne bo zameril, ne, mestna občina, ne, je računala tudi na to, ne, da bodo pokrajine spostavljene in da bodo tukaj strošena tudi investicijska sredstva, ki bi jih regija, ne, oziroma pokrajina zagotavljala. Vse tako je navedeno v tem prospektu. In torej mi ocenjujemo, ne, da bodo lokalne skupnosti, vse kar zadeva športnih objektov in programskih stroškov, manj obremenjene. Torej pretežni del sredstev se pričakuje s strani sofinanserjev, torej državnih sredstev, nepovratnih sredstev s strani države in sredstev, ki jih bomo skušali zagotoviti iz evropskih fondov. Če mi dovolite, da se v tej smeri tudi oglasim, mislim, da je prav v tem prvem trenutku dobimo to nominacijo in odobreno, da smemo 2013 zimsko univerzijalo tudi izpeljati. V drugi fazi je pomembno, da skupaj z državo in lokalnimi skupnostmi in tudi z vsemi javnim partnerstvom spostavimo finančno konstrukcijo. To nas pa čaka po 31. maju. Kar se tiče investicije objektov na mariborskem območju, sem prepričan, da ne glede na to, kdaj bi bili deležni te zimske razjade za mestno občino Maribor, načel lastnih sredstev ali sredstev iz nekaterih evropskih skladov peljala investicije naprej. V projektu Livada je projekt novega drsališča, štirih plezalnih sten in turističnih apartmanov. V projektu Mariborskega Pohorja je ne glede na to, kakšna je bila izbira projektu nove Mariborske spenjače. Projekt nove Mariborske spenjače znese 12 milijona evrov. In prav gotovo peljamo projekte tudi naprej, gradnje tako na druge letne dvorane v Mariboru in sem pripričan, da te projekte bomo izpeljali. Najbolj pomemben projekt pa je, da profesorske akcije prilagodimo in da v podmnožju Pohorja spostavimo takšne pogoje, da lahko zgradimo dve skakalnice. Te dve skakalnice sta nujno potrebne. Mogoče ima kdo med vas pomisleke glede gradnje skakalnic, vendar Maribor je v svoji zgodovini znan o skakalnici, ki je bila na Pekarske gorci. In interes za skakanje, ne samo mestne občine Maribor. Če gremo gledati sosednje občine, do Slovenske Bistrice, Šmartno na Koku in okoliške občine, lahko ugotovimo, da ima kar nekaj skakalnih klubov, ki si želijo, da imajo pogoje, predvsem pa športno infrastrukturo nekoliko drugačno zagotovljeno za izboljšanje kvalitete športnih rezultatov. In tu je prav gotovo en pozitiven segment, kjer lahko izboljšamo športno infrastrukturo v podporo slovenskega skakalnega športa.